povejte, kakšne signale dajo ženske. Stoki, vaši signali so, da dihaste. Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go. Dober dan. Dobrodošli nazaj v novi epizodi Člani. Tukaj z vami Jure Remanič in Jure, koga imamo na naši levi. Tukaj so znani, sloviti, siloviti par. Chicas in Mexico in imamo tukaj Bili in Aljo. Tako. Moramo vam povedati, kaj se nam je pripetilo včeraj. O, čakaj, najprej like, comment, share, subscribe, dobrodošli nazaj podcast Člani. Ok. Ok, v glavnem, včeraj pa smo bile organizirane, tako rekoč, da gremo v UP. In mi smo mislili, da bomo pač tam malo skakale, lalala, posnele kaj, se podružile, karkoli nam bojo oni povedali, ne? No in pridemo z Aljo tja, nismo nič vedeli nobene informacije, kam, kaj, kako. V redu smo malo same krive, se nismo vprašali, nismo samo pač rekli, ja, ja, pridemo, ok. No, v glavnem, pridemo tja in stopimo zraven in ona ženskica nas gleda. A, vi ste une dve naročene za rojstni dan. Veš mno klovna, ki naročiš za rojstni dan. Ja. No, to smo bile mi. Ki je naročiš, da ti pride za dve ure animirati otroke. Čekaj, res dejansko ste vas to naročili. Maj, prisežem. Oni v bistvu pač starši plačajo kao TikTok rojstni dan in pričakujejo, se ne vejo kdo, ampak pač en TikToker, da bo prišel in da bo pač snemal TikToke za otroke. In tokrat smo bile pač mi dve. Nismo vedeli, ja, za rojstni dan so nam dali pač za nogavičke, vse smo šli skakati, no to so bili majhni otroci, pač oni niso vedeli, kdo smo mi. Kaj je TikTok? Ja. Ma kaj pa je TikTok? Pridemo tja in vprašajo, pač tako nam je bilo bala. Oh, fuck. Ja. Mislim, da je bil tako nek brand deal z Vupom ali neki. Ne, pač v bistvu se nam je rekel, da nas je povabil, da pač pridemo skakati malo v Vup in snemati TikToke, ampak to je pa to. Sam pač itak, ne vem, kaj nas je kdo poznal? Ja, no, unfant ena punčka nas. Ena punčka, ja. To je to. Ampak nismo vedeli, v glavnem, kaj se spravljamo. Nismo bile plačane, za ston je bilo. Naša dobra volja. Oj, oj, jaz ne bi imel toliko dobre volje. Ne, veš, kako je bilo dobro, pa v bistvu smo imeli za ston workout. Še klovn je plačan, pač. Ja. Pa dobro, to je nekaj za ljudi. Ne, se v redu, smo se imeli dobro, smo posneli par TikToko, so dobili v redu oglede, tako da smo zadovoljne. Ne, to je to. Jurček. Čekaj, kako pa je s tem, da daš lahko otroke na TikTok, to je kakšna fora ali kaj? Mislim, če bi kdo rekel, da ne... Ti pa so mogli podpisati kaj, verjetno, ne? Dvomim. Ja, po moje, ja. Tam so prišli skupina otrok z animatorjem. Ja, tukaj so prav po zvočniku, češ cel Whoop. Tukaj imamo danes Aljo in Bili. Chicas in Mexico z TikToka in otrokom so nas gledali in so bili, okej. Okay. Pa so prišli, so prišli tam kao pred nas in pa so kar mimo šli, pač sploh niso registrirali. Dobro, okej. Okay. Ima, ok, in kaj ste šli, kaj pa potne stroške vse, ali kaj, niti to? Ne, so same prispevali. Torej ste šli v negativen. Isto, se bistvo gremo vedno. Veliko, ja. Po navadi vse, kar delamo, gremo v minus več kot pač, plus. Pač, ako se moramo voditi v Ljubljano, zakaj snemati na koncu, itak pač... Da bi mu lihu ni drobiže. Ja. Vem, pak. Treba več objavljati. Veš kaj, Rima, nič mi objavljava dosti več kot ti, ne? Na TikTok. Ja, mar ima nečem več followerjev. Eno je, ja, pač 10 naših videov je skušno. Eno je kvaliteta, eno je kvantiteta, članke moje. Ja. Jurček moj, ko je kaj tvoj teden? Aha, zdaj kar tako, na transition. Ja, malo moramo to, da bomo že šli ponovno. Moj teden. Jaz sem bil to teden podeljen torek fraj. Sem se kopal, sem se sončil. Jaz smo šli na plažo. Jaz še nisem bila. Se vozil z motorjem, sem šel v Italijo malo z motorjem. In... Nič, sem se lepo imel. V Izi, ja? V Izi. Ja. Če da sem bil na sušiju. Res kje? V sušiju. Ma je drag. Greš na all you can eat nekam, ja, v Italiji. Ma veš, da meni te all you can eat iskreno. Ker meni je dovolj, en dober pladen dobrega sušija. Ne rabim, uno veš, da imam 10-krat nekaj one meat sušija jest. Maš prav, bom mogla bolj to prakticirati. Ki pač v bistvu nekako te ukači uno, ja, all you can eat, da bom bojedo čim več. Koliko lahko ti poješ sušija, v stari? Veš kaj, Bili, ona ima ful velike oči, ona ima to. Ampak ona vedno, to mi gre tako na živce, vedno pusti en grižljaj. Veš, ono, en grižljaj. Včeraj sem spala pri njej in ona je šla že zjutraj stran. Zjutraj se zbudim in je ostal krožnik in ne vem, ali je jedla kruh ali prepečenec, kaj je bilo. Kruh in je ostal dobesedno en takšen delček skorice.
takšen. Prav mi ga je pustila za nalaž, da vidim, da se razjezim, prisežem. No, to je po moje nekaj psihološko, da pač jaz to hrano, ki jo jem, pač jaz ne morem pojesti do konca, jaz moram nekaj pustiti. In to sploh podzavestno delam, pač jaz sploh ne vem, da to delam. Kao, da misliš, da si manj pojedla ali kaj? Ne, ne vem, v glavi je, jaz uno ne bom pojedla, ne bom mogla pojesti, da mi boš prisilil, bom pač bruhala, da bom pojedla, še un majhen pač prdec. Ja, no, daj, da še zvezdo vprašamo, kako je bil njegov teden. Bolano, člani ja. Moji, sem bil na televiziji tipo povsod, na radijih, full radijih. Hvala Radio Kapris, prvi radio, ki nas je imel, meni in celo ekipo. Veš, da jaz sem bila na Radio Kapris na, kaj je že, ko greš v četrtem letniku na prakso. In smo bili 3 dni na Radio Kapris in smo hodili okoli, so nam dali kao, pač vprašanja za spraševati ljudi, smo hodili po Kopru, pol smo gledali, kako snemajo, smo pisali, kaj morajo brati, tipo... news uh-huh. In oni so to bolj prebrali na radiju in hudo. Tudi sem bila ful zabavno. Hudo. Kao novinarka ste, ne? Ne vem, pač praksa. Mm. No, vas so povabili tam delati mene kot gosta. Okay. Ne, ne, bilo lušno, naporno, pač ne bi si mislil, ampak intervjuji so naporni, stari, to te ubije. Mm. Moraš biti ful skoncentriran, ne? Ja, smešno mi je bilo, ki vse sem povedal isto. Tako da je bilo lepo. Je bilo lepo. Čestitamo za tvojo zmago v Kanu, mislim, to je lepo, hvale vredno. Tako lepo, da še pridemo gledati. Ja, povabljeni vsi, ne povabljeni ja, jaz sem hotel prijeti, pa menim za vsabo. Če nisem mogel zrihtati kritacije, Jure, ben mu nisem mogel, razen enemu. Ja, jaz sem rekel, si plačan sam sem, da grem pogledati našo zvezdo, samo pa če ni šlo čas. Ful mi je smešno, da niste videli nobenega slavnega, ker jih je bilo natrpanih. Vse so oni videli nekoga slavnega. ne, ma vsi so bili slavni, ima nobenega jaz nisem. Tom Cruise je bil, ne? Ja, ma ga nisem Tom Cruise videl. Je prišel s helikopterjem in šel. Frajer, veš. Maleč. Težko kategorni frajer. Dej, povej nam, kako je to zgledalo, ki mi ne vemo. Full fancy, tako najbolj fancy, kot si lahko predstavljaš, in še bolj fancy. Pač, evo, ko si sem rekel, prišli smo iz letališča, so nas iskati v Range Roverju, nismo si smeli odpirati vrat, dati kufre v prtljažnik, prav nismo smeli, in smo prišli tam v Francijo in nismo izstopali v takem avtu, sami neki jaki avti, mašine, vsi neki fancy, vsem so odpirali vrata. Ma si bil spodobno oblečen, da si spasal v kategorijo. Smo šli hitro v shopping, še nekaj dodatnega iskati. Tako okay. Da smo bili fancy as fuck. Okay. Ne, ful je bilo lepo. Rdeča preproga, nekaj najjačega. Si poziral. Zaplesal je. Jaz sem zaplesal, imam celo en video. Vsi so bili tako resni, hodijo. In pač na rdeči preprogi predajo muziko, da je malo vajbič. Vsi so bili tako resni, sem bil tam. Ne, to moraš dati na Instagram. Ja, bom. Ja, nič nisi dajal na story. Čakam zdaj, da pride vse slikce, vse, tako da... Ki pa, če nisi dal na story, kako lahko vemo, da se je zgodilo? Spok ni bilo. Story sem dal, ko smo zmagali. Lepo prosim. Ma, boste bili. Dovolj o meni vsi živejo v tej zmagi, povsod se govori, povejte, kje o vas, ko ste vi dve začele? Kje je Chicas in Mexico? Zakaj Chicas in Mexico? Okay, začnemo na začetku. Ajde. Okay. V glavnem, je bil en dan, v bistvu eno leto nazaj. In, ja, aprila, ne marca, marca eno leto nazaj in bili me kličemi, da se takrat nismo niti nekaj družili pretirano. Ja, že kakšne 2 leti sigurno, ne? In ona me kliče, čau Alja, jaz in moja družina gremo naslednji teden v Mehiko, kaj bi šla mogoče z nami? In meni so se samo zasvetle oči in sem bila, ja, seveda, valjda, gremo, ker takrat ne vem kaj je bilo, pač korona je bila še vedno. In pa, ne vem, zakaj vsi na TikToku, ki smo jih mi dve sledili, so bili v Mehiki, pač tako te Američani in to, ki tako ni tam. Ta Cancun, Mehiko, pač, kaj, tam. Ja. Pa še da dodamo to, da se ful so vsi Slovenci grdo gledali, če si kam potoval, nisi smel potovati, nisi smel nikamor hoditi, mogel si biti doma zaprt, ker če ne, nisi spoštoval pravil, ker vsi so... ja. Korona, ja. V glavnem, ja. In politak tudi do zadnjega trenutka nismo sploh vedeli, če bomo lahko šli zaradi tega, ker je bilo pač s to korono toliko, pol smo še en let mogli menjati, ker je Francija zaostrila ukrepe in bi mogli pač leteti čez Francijo. Ampak na koncu še vse šlo gladko skozi in smo prišli do te Mehike in nismo nobenemu povedali, da smo šli v Mehiko. Niti moja nona ni vedla, niti od moje mame nobena prijateljica ni vedla, noben ni vedel, da smo šli. Ja, zato smo pol pač naredili kao ful strateško en TikTok, smo ga naredili, da kao bo prihajal na For You Page samo tistim v Mehiki. Ker pa smo imeli potrebo potem, da objavljamo, ker na svoje Instagrame nismo smeli dati nič, svoj TikTok nismo smeli dati nič, nismo smeli, razumeš, nič in pač nam je manjkalo to, da bi mi se nekje izživljale. In koliko je trajalo to, da noben ni nič vedel? 3 dni. 3 dni mogoče. Mene je izdala snap mapa.
Mene tudi. Mi pošlje ena kolegica na Snapu, kao, kako se imaš v Španiji, ker smo rekli, gremo kao v Španijo. Pač tem, ki so spraševali, kje pa boš, kaj gremo v Španijo. Mi pošlje Snapu na emotikon, kao, viva Meksiko. In jaz, ha? Se delam glupo. In to se me shekali. Ja, mislim, malo smo si nastavili same. Še nekaj smo objavljali na story na Snapchat, kao tequila tasting, in smo bili v kratkih majčkah v Španiji, še ni bilo tako vreme. Tle bil Marec. Okay. Pravno mogli ste nekaj objaviti. Realno se ne splača lagati, ko logotoviš. Mm. Te pa so na koncu i tako si vedli. Ja. Jebi ga. V bistvu še en, vem, da nekdo je vedel in pač kar je povedal nekomu. V glavnem, pač kar tako, nekdo mu je povedal, ono ne smeš na mene mu povedati in on pač je pozabil in kar je pač govoril okoli, tako da pa se i tako se razumije. Ti je znano? Ti je znano? Mi je znano. Sem rekel, jaz Jurjetu, sem podpisal NDA, da smo zmagali. Ni mi tega rekel, stari. Prva stvar, sem rekel, to je med nami. Prije on na pijaču, oh, kaj ste čuli, da Rivan je zmagal glavno nagrado? Fuck you, Jure, mona. Ka, to ste že prevedli, zato če ja. Ne bi šel v kank... Ne, ne, pač, valjda so nam javili, da bomo pripravljeni in vse, ne, tako da. A, da je v govor. No, redu je bil ponosen prijatelj. Ja, ja, se je. Je prišlo iz dobrega to. Ne, ne, je bil ponosen. Ste se kdaj skregali? Hm. Se še bomo. Ki nas polkrat vprašajo, kako pa si mislite razdeliti to vaš brand, kako mislite pol, kaj če se kdaj skregate, kaj bo pol in pač... Ena bočika se ena v Meksiko in to je to. Veš kaj, moraš ločiti, ne, friend in business. Mi smo bili najprej business in bolj friendi in zato... E, friendi smo, kao. Lega tipa, lega tipa. In zato to pri nas deluje ful dobro. Ja, za gledalce pa, če ne veste, tle smo bili vsi tiho, prej smo začeli snemati in zdaj se glumimo neke prijatelje. A ja? Mi štiri. Ja, ne, ona dva in ja, in mi štiri. Ko ona dva in mi štiri? Okej, okay, pa, gremo dalje. Lih fun fact, ne, tako. Mi smo bili paralelci, stari. Ja. Ne. Ja. Pomorski, mislim, pomorska elektro. A, si bil na pomorski. Skozi mislim, da si bil na gimnaziji Koper. Ne, mi smo Gepšmona. Ja, veš, tisti. Sorry, vi gimnazici, Mona. Veš, ko smo imeli jače. Tipo povsod ste šli, vse ste delali, mi smo šli enkrat v Nemčijo, tako za tri dni. Bi se upisal na gimnazijo Piran? Ma ne hvala, uno učenje, ne hvala. Jaz sem bil na gimnaziji Piran. Kaj res? Kaj res? Po eno leto. A, eno leto, okay. Jaz sem, viš, tudi sem se... Težko, ne? Tudi. Sem se vozil iz Škofije in pač mi je bilo grave vsako jutro, tam eno uro se vozil, da mi jebem Piran, stari. Samo več Koperčanov je hodilo kot nas iz ja. Porto Rože, Lucije. Kam si bolj šel? Ekonomsko. Jaz sem šla tudi gledati ekonomsko prvo, ampak pol mi dedek ni pustil, da grem na ekonomsko, je rekel, ne, na gimnazijo bo šla. Moram dati kapo dol, ful, lepo ste naredili uno galamo na koncu, ki ste vrgli šolo v zrak, zavili stopnice, tolete. Ja, pač kdor ne ve, uniki, kako hodite na gimnazijo Piran, vsako leto je v četrtem letniku predaja ključa. In ključ dobijo pol iz četrtega na tretji letnik in kao ga imajo celo leto. In se organizira taka tekmovanja lahka, kdo bo dobil ključ, ali A ali B razred. In medtem, ko se dogaja to tekmovanje zunaj na dvorišču, mi, če ostali četrti letniki, gremo po šoli in naredimo kao prank, school prank. Vse to obstaja tudi v Ameriki. In smo glavno zavili celo šolo v... plastično folijo, balon, ne, nismo dali balonov. A, ne, kaj se, veš, kaj listke, listke ste posilili. Ja, kao, nikoli se nas ne boste znebili, letnik 2000, koliko? 2019. Tako, in zdaj te listke še zdaj nadujejo na faksu, na fah, na srednji. In prav je zadnjič dal nekdo, una, ta smešna, ki je na naš gimnaziji, ki kao ima čez Facebook in to je slikala ta liste, ki ga je našla v knjižnici, kao, ja, še zdaj ste tukaj. Se je bilo cool. Ma grave, bilo se spomeni, meni tam je bilo tako. Ne, mi smo se imeli lepo, jaz ne bi zamenjala. Jaz tudi ne. Ne, pa res to, kaj rekel, nima nič. Mi smo šli, prvi letnik smo šli v Toskano, drugi jako. Letnik smo imeli... Ful se potuje na gimnaziji, ja. Piran. Ne vem, če po nas še... Ne bi vedel. Toskana. Pa smo šli Bohin in Praga, ne, Bohin in Dunaj v drugem. Joj, kaj vam povemo, omg, omg, kaj vam povemo, moje in Alino prvo dogodivščino. Jaz in Ali smo se začeli družiti v drugem letniku. Izbira. Ok, drugi letnik in drugem letniku se gre z gimnazijo v Bohin. Ja, Bohin. Začetek leta. Tabor je, ki traja tri dni. In ne smeš nositi alkohola, ne smeš nič. Pač v glavnem je gimnazija, je šolski izlet, ne smeš.
In, už ti povedam. In pač, no, kot lahko vidite iz začetka te zgodbe, alkohol nekako je prišel. Prvo noč smo bile ful carke, smo se napile, noben nas ni opazil in pa smo hoteli biti drugo noč, valjda. In pač nismo imeli več alkohola in v bistvu mi smo bili zunaj v taboru in pol je tam še ena kučica in je bila ena druga šola, nek biotehniški center Naklo. In pa smo šli do njih in smo rekli, kao, dej mi vam damo travo, vi nam alkohol. In, okay. Barter menjava. Ja, in potem smo šli vsi skupaj, pač ene par fantov plus mi dve, pa še par naših prijateljev, prijateljc. Smo šli dol do jezera in smo začeli piti, kaj je bila vodka in jagodni sok. Vodka, jagodni sok, to še zdaj nam dela travme. In pač itak naša toleranca takrat non-existent, smo se pač malo napili in pa smo bile ful frajerke in smo šli nazaj v tabor in profesori pač... V glavnem, dobesedno smo tekle k profesorjem. No, pač, pa je, da so nas probali ustaviti, padle smo po stopnicah v uni hišici, kjer je bil center Naklo, pač, kjer so spali. Zaprli so nas v šotor, pač sošolci, ker so hoteli nam dobro, da bomo mi tam zaprte, da ne moremo ven, kao da nas ne vidijo profesori. Jaz in ali smo se valjda splazli pod vhodom, ven iz šotora. Pol smo šele, kao, ba jes, smo padle med šotore, jaz to še zdaj ne verjamem, to so nam samo neke bučke prodali. Ja, jaz sem plezala na jambor, dosti stvari se dogaja. Kao, pač profesori, ko so nas dobili, me tako vprašali, ali si vsi v redu? In jaz, ja, in samo tako veš, padem dol na ploh. V glavnem, tam so pol ali prišli njeni starši iskati, so mogli vleči iz šotora ob 3 zjutraj v Bohinju, pač 3 ure je odtle od obale. In moja mama je bila tako jezna, da sem videla ene policajo, v cesti se je ustavila in jih je prosila, če mi lahko dajo pih. Zakaj te je mogla priti iskati pa? So jo klicali. Ker je kao kazen, ker si ne zaslužiš biti tam, ker si se napil, si kršil pravila in te morajo kao starši priti iskati. Mene niso hotli priti iskati. Niso hotli. Se jaz tudi ne bi šel. Mama zjutraj me jo kliče, malo na mene, ja, ne bom te bliže iskati, pedi se upravičiti vsakemu profesorju posebej in pol prite domov. Zakaj te bom hodila iskati, če prijaš čez 10 ur domov, pač, kaj je to? Ampak se igri meni, se veš, to je pri vas je bilo to v Nemčiji, ne? Uf, nas so prišli v Nemčijo iskati. Fak, pri nas so... pač zabiti so bili, vsi smo šli kaditi ven, budale so kadile v sobi. Ma kaj? Travo. Ja. In pač valjda je prišel profesor in smo imeli eno, naš razrednik je rekel, dej, bomo šli jutri zjutraj, bomo to rešli, dej, v izi, je bila pa ena dosedna profesorca, ne, zdaj klic starše, zdaj vsi van, iz hotela, pet stran, in smo mogli klicati, ko spet ob 3 zjutraj v Nemčiji, klica starše in eno od sošolcev, eno oč od sošolcev je mogel priti v fucking Nemčijo, iskati, pač te 3-4 tipe, da. Poznam dobro zgodbo, ja. Pol so kadili v avto za nazaj, ja. Ma pač, fora je, ki je ful neumno, ker moja mama je rekla, zdaj mi leta kasneje, bili pač, jaz sem si mislila, da si ti umrla, da si si kaj zlomila, si si vrat zvila, ne vem, neki, razumeš? Ne, ona kokoš me je klicala, da mi pove, da si se napila, pač, valjda sem znorela. Se realno starše boli kurac. Ona... Ja, pač, fora je, ki te profesorce overreaktajo in so pač glupe, iskreno, ker one niso pile, ono štekaš, kao. Pač, brez veze, delajo travmo, mislim, bojo starši imeli travme, da jih bojo klicali in da je res se nekaj hudega zgodilo. Ja, vaša hčirka Bili se je napila. Ja? Alja? Pa je menjavala travo za alkohol. Moja mama pač je rekla, da ona ni šans, da ne bi mogla spati, če mi ne bi prišli iskati, pa so prišli in kaj najhuje, kar se je zgodilo, smo dobili v korke, trajalo eno leto. Po moje, to je kazen za starše v resnici, to je kazen za starše, da moraš priti iskati otroka. In kaj če te tako, starši ne bi prišli iskati? Pa se me niso, ne? Ne, kaj, niste šli poskupaj dol? Ne, si bila malo izključena iz aktivnosti. Ne, kao. Ne, imam fraj. Same grdo gledale profesorce in to je to. Wow. In smo prišli pol zaljo na gimnazijo, tip teden kasneje, in je ena nas prišla objeti, rekla, se vem, si ni nič hudega, samo ne počnite tega. Tipo ena najbolj zahrbnih profesorc na gimnaziji. Ja, ja. Samo vem, da Stegelj je bila tudi pri vas dosadna. Jaz se nisem imela. Kaj si imela? Ja, jaz in Stegelj se nismo marale. V glavnem lih na kratko, Stegelj uči na moji šoli elektro, fuck you Mona, njegova žena uči slovenščino pre njih, enako fuck you Mona. Zadnjič je bili, smo najdli nek mail, ki je napisala, še bila jezna, en dan, ko se učila za izpit, ona sem začela, profesorca, jaz vas iz nas srca sovražim, pravuno, veš, si čutil celo vnemu, ki je vložila v ta... Ta 3 stavke. To moraš izliti ven, ne, to jaza. Maki, fora je tudi, da pač jaz nisem, recimo, sem šla na pouk, nisem nič, tiho sem bila, sedela sem na miru in ona, nekdo drug se je pogovarjal, bili, oni sem jaz govorila, a ja ne, un drug, pač razumeš, mi je imela že vedno na koncu jezika, da ja mene pokliče, pač nismo se marali, v glavnem, pisala sem 2 maturo in hvala, adio. Tako, Stegelj, jebite se, fuck off, fuck off, fuck off, fuck off.
Okay. Eno dilemo imamo, ki so mi dve obdelali na najnem podcastu in nas zanima, kaj pravijo fantje. Torej, predstavljaj si, da si v zvezi in da ima... predstavljaj si, Jure. predstavljaj, drugega sej, si ne moreš. Si. Da si v zvezi in da ima tvoj partner najboljšega prijatelja nasprotnega spola. Torej, vidi, če ima ta punco, da ima ona fanta najboljšega prijatelja. Kaj je to? Ja, ali ne? Dovoliš, ne dovoliš? Mnenje? Da je ta najboljši prijatelj tam pred mano, ajde, ne, pač nimaš kej. Če je gej, toliko boljše. Če pa ta najboljši prijatelj rata po meni, ja, na, to pa ne moremo mi imeti. To pa... Kako po tebi, ne razumem. Ja, da najprej so bila jesi nona skupaj in pol spoznala tega kolega in so postali najboljši kolegi. Pa ne, med tem, ko je... Ta je trpa. Njemu ne zaupam dovolj. Čekaj, njej te zaupam. Pa ti bi lahko imel kolegico? Ja, ampak spet, da smo pred tem najboljši kolegi. Za moške je drugače. Zakaj je za moške drugače? Zato, ker pač moški so oni opasni. In ne bi zaupal moj punci. Pač moški dvomim, da je lahko... Tako bom rekel. Dvomim, da je moški prijatelj brez nekih razlogov, brez nekih... Ja, meni je mama to rekla, da najboljši prijatelj fant vedno, če ne drugo preži in čaka, da boš ti končal svojo punco in pol, da on uskoči ja, vnes. Ja. Da je vedno tako, da ni nikoli tipo nikoli ni on, nedolžno. Jaz sem tvoj prijatelj. Ja. A, meni se zdi, da so tudi ženske malo bolj take. Naprimer, da bi moj fant imel punco za najboljšo prijateljico, pač mene bi bilo strah zaradi nje, da pač ki njo boli zame, naprimer. Je rekel moj cimer lepo, a shoulder to cry on is a dick to ride on. Tako da... Tega se moraš paziti. Raje ne. Ki če kaj pol reče si ono, kaj mi ne zupaš, kaj si psume. Ja, sem in kaj pol se tudi. Ja, jaz. Vsaka punca lahko pade po stopnicah. Kaj? Vsaka punca od fanta, kot si ti rekla, da bi imel tvoj fant najboljše predelco, ti lahko padeš po stopnicah. Več, vsaka punca lahko pade po stopnicah in pol pride nova. Aha. Še ga, če tebi luša nek fant, ki ima punco, pač vsaka punca lahko pade po stopnicah. Ja. Ili prva punca po stopnicah, da jim vzame fante. Ne. Pri moški imajo ponovedi kar clear goal. Veš, da pač definitivno on hoče te rukniti. Jaz imam vprašanje. Prašim. Ok, jaz sem videla na TikToku, v bistvu so zali obi videli, da fant od začetka, ko te spozna, ve, v katero kategorijo te bo dal. Ali te bo dal v kategorijo samo pač pojebi od jebi, ali te bo dal v kategorijo, ok, mi dva bova samo prijatelja, ali te bo že od začetka dal v kategorijo za punco, ti boš moja punca, tipo že od začetka ve to. Torej, ko se spoznate, ti, če boš recimo spala z nekom drugim, pa bo on to vedel, pač on bo vseeno pol čez neki čas začel pogovarjati s tabo in hotel pač biti v zvezi s tabo, ker je nekako pač se mu to že podzavestno usadilo v glavi. Kaj to je res. Ali pa, če boš ti spoznal neko punco in vem, boš recimo... Vem, jaz sem spoznal danes tebe, recimo. Katero kategorijo si jo dal? Da vidim, da čujem. Ali pa, če boš ti spoznal punco in boš pač spal z njo, ampak pač je to to. No, ona bili, ne bo... bili, cenim, a ne bo se zmuzil. mislim, to je bilo jaka, taka dobra dramica, zraste oba dva podcasta, da tle gosti, mislim, so voditelji se neki... To taktično, veš, ko delajo v Hollywoodu, ne, da oba dva zvezdnika se dvignejo. In pol se pustijo in pol je drama okoli tega, da se pustijo. In pol še bolj rastejo. Ja, mediji bojo pol bomo naredili rap battle. A ne, ja, ne še i to. Naredimo kao this songs, kao. Ja. To bi lahko naredili. Začnemo fake beef, mi yeah. Di. Ajde. Mi jesi nalje smo ful neodušene bile na Daliso Violet, ne vem, če veste, ja, kako je ona, jaz vem. Kaj že neki tajc? Rice gum. Ja. V glavnem smo bili ful odušeni za Liso in smo ful spremljali leta bif, ki ga je imela z Jakom in pol še Logan se je vključil, znava uno pesmico od Logana, cela na pamet. In, naslednje je Alisa in jaz sem v bistvu Tessa, ena prijateljica. Ali pa Chantel. Tipo Alisa je bila, ja, ti bila Chantel, bo ne bila ona, Alisa. Ja, še one spet neki skregane. Ja. Pa, kaj ni to, tale Face Banks bil s to Chantel, ne? Ja. Vem, zato jaz, so se pa jaz skregale. A res? In veš zakaj, ker so vedno komentari, pod, ko da Chantel kaže na TikTok, da bo ne zamirijo, pizda, ki je res huda. Kaj pa vi, ko vidiste tipa, pokategorizirate? Meni pač, je ful redko, kdaj kdo sploh všeč. Ja, ampak naprimer jaz po mojem ne bi mogla biti z nekom, ki sem najprej z njim prijateljca in pol, da se razvije v neko zvezo. Tipo, da sem no dosti let prijatelje.
po mojem mora biti prej nekdo, ki ga vidim in mi je všeč in da se pol nekaj razvije, ko da smo neki best friend in pol se razvije. Pač bi mi bilo preveč akord. Torej kategoriziraš nekako. Ja, po mojem da ja. Ja, pač jaz, naprimer, ko imam prijatelje, so moji prijatelji. Mm. Torej, Jura, to si že spoznala in on izgubil šanse. Ja. Zakaj? Je bil zaseden takrat. Aha. Zakaj mene daš? Ne, ne, Mateja. Ne, zdaj smo na tebi. Koliko časa si imel punco? Dosti. Kaj je to dosti? Za me je dosti en ted, ne se hec. 8 let. Oh! In kako dobiš prijatelje? Da se mi všeč, pol ga pač ful začnem ignorirati, ja. Če meni ni všeč. Naprimer, enkrat se spomnim, že v osnovni šoli je tipo kao, ja, ja. Čim si zvedel, da si nekomu všeč, pol si videl vse te signale in pol postanem ful hladna in začnem biti ono... Ja, razen če je on tudi tebi všeč, pol ne štekaš, ja. Da sploh so signali, da si mu všeč. In pol, vidiš, pol fanti ne povejo nikoli nič. Bi mogli. Ja, pa če pol se naredi to. Ja, kaj na ulico ste, ej. Pol vidiš, da ti pač, da ja, si nisi všeč. Si že pokategoriziran. A ja. Ja. Ok, kakšne signale da jeste, dejte le malo evo, povejte, kakšne signale dajo ženske. Ajde. Stoki, vaši signali so, da dihaste. Joj, groza, moji so katastrofa. Jaz... Ne vem, ne obstajam pač. Po mojem pač sarkazem, da si tako pa, da se znaš malo joke z njim, pač jaz ne bom... O moj bog, je dobri signal. Ja, pač signal. Moj fant je mislil, da on meni sploh ni več všeč, ker sem pa se odmikala mu. Ja, tudi moj. Uno, bolj ko beži, bolj še je. Kaj? Ne, pa sem se odmikala, ker me je bilo strah, pač, da si nekomu tako blizu s faco, sem se ful bala in pol pač je bilo neprijetno. Se delamo nedostopne. Ja. In kako ne pol dostopiš? Težka, ja, izdraja, moški. Ja. In kaj, in še greš stran, pol? Stopi, shoot your shot. Tako. Sej, ampak recimo, okay, ti prideš in se delamo ja, nedostopen. Niti ne moreš priti, da si zavrjen. Ele, to je pa izziv za to, ne? Sam rekel, jaz lepo v slovenskih novicah, fanti je, ko jih šišamo, naj naredijo punce first move in to je to, ki to ni zanimljivo. Ja, ampak jaz imam pa eno teorijo tle. Pač jaz, naprimer, z mojim fantom, jaz sem mislila, da sem bila ful jasna, ampak očitno ne. No in kaj si naredila za to, da si bila jasna? Ne vem, sem mu hitro odpisovala. Oh my god, normalen človek, hvala. Ne. Kaj ima veze, koliko hitro odpisuješ, evo. Ja, pač meni gre na živce, če mi hitro ne odpiše, ker pol veš, kaj se začneš razmišljati, ono, joj, kaj spiše, ne, joj, pač, kaj. Fuck you, neki pravi, moraš malo čakati, ne, fuck you, če vidiš tekst, odpišeš. Ne, mene odvrne, če na začetku prehitro odpisuje. Kjer? Kaj je to fora, ja? Kjer? Pol, ko se nekaj časa pogovarjaš, recimo, kakšen teden, pa pol, se nimaš kaj pogovarjati več, ne? Stop. Pol lahko malo hitreje se pogovarjaš, ampak do takrat, če odpisuje tipo hitro, moraš lih prav, mora biti... Zakaj? Zakaj? Malo hitro in malo ne. Tipo, zakaj? Da nisi cel dan dostopen, recimo... Zakaj? Pa zato, da mi pritegne, oh, kaj pa dela zdaj, ne podgovarja mi, kje je? Veš, kaj mislim? Ne, če ne, ne pač, ojoj, pač nič ne dela v lajfu, skozi mi odpisuje. La. Kaj, če dela nekaj v lajfu in odpisuje? Mobili je pol pa taka, joj, nič mi ne odpiše, me ne mara več, ker nekaj je tako, da ne vem, kaj to govoriš. Na začetku pravim, ne zdaj. V glavnem odpište. Ne vem, mi signali so signali, kaj jaz vem. Ja. A, vse vidiš, tudi ko te gleda. No signali za signal. Kakšne signale pa date vi? Jori, meni verjetno gre s kakšnim slabim pitoplajnom. Daš lučko na glavo, ne. Mi damo lučko na glavo, signali in gremo, akcije, še zvokove spuščam. Uju, uju, uju. Ne, veš, kaj odvrne punca, da prideš ji v klubu težit. O, moj bog, kako je to dosadno. O, to ne štekam, to nisem nikoli štekal in ne bom nikoli štekal. Pač da grem jaz s prijateljcami ven, ne stoj mi hoditi okoli. Na se ponavadi fanti tudi, ko grejo sami s fanti ven, pač ja. Ni gremo na cure. Ali pa pač plešeš v disku in ti se hoče s tabo pogovarjati, pač halo, plešemo. Mislim, kot prvo te spoh ne čujem, kot drugo pač kaj, ki ne vidiš, da ne. Ok, kakšne imaš ti signale, Jure, legitka, mi imamo kakšne signale. Ne, ker čakamo na vaše signale. Kaj je se? Vaši signali. Ja, ki veš, kaj je to, kao morajo... Jaz ne bom daj v signalu, jaz pač bom pristopil, pač. Smo vprašali na Instagramu, da nas vprašajo, ok, in smo dobili samo dva vprašanja. Eno je obalni člani na kupu in drugo je Rimanič je hod. Kdo je to vprašal? Od koga? Ne vem.
Pol to pošerajte. Bom poslala pol. No, jaz sem tudi vprašal zdaj vprašanja na našem Instagramu. Smo rekli, vedno več bomo spraševali, da se malo vključite vi v naš podcast, ker vas imamo radi. In zdaj da prečitamo vprašanja. Kaja pika fikon, dogodek v življenju, za katerega ste hvaležni, da se je zgodil? Najprej, gospodične. Jaz za moje izmenjavo. Še izmenjavi nisi povedala nič. Ne vem. Jaz sem bolj hvaležna, da sem šla na izmenjavo in da sem šla sama in da so mi pač tudi starši malo mogoči, da sem lahko šla, ker kot prvo, ker sem šla sama, mi je ful pomagalo, pač jaz sem zadnja oseba, ki bo pristopila do tebe in rekla, čau, sem Alja, sem lahko tvoja prijateljca. Tako da tle sem pač mogla, ker je bila opcija, ali grem to narediti, ali bom sama in nisem hvatila biti sama v Franciji, tako da pač sem šla in sem rekla, čau, ker tudi vi ste na izmenjavi, haha, super, super. In sem se pač vrgla notri situacijo in sem si naredila prijatelje in na koncu sem se imela super. Vem, zakaj sem najbolj hvaležna in to je bil edini moj cilj v življenju. Mislim, do te starosti. Da naredim izpit za avto. Lušno. Mm-hmm. Ma si imela fanta, ko si bila v prizu? Ja, celo leto. Slovenskega Grave. Fanta? Ja. In kako je bilo to? Pač ni bilo najlažje. Ne bom rekla, da se nismo kdaj meskej tako. Ampak je bilo, pač ne vem, šlo mimo. Pač malo je tako, ful je težko nadaljavo, vse smo obedve, pač to se pogovarjale, ker nimaš unega ta pravega stika, pa v bistvu, realno vse, ki so bile tam z mano, so bile v zvezi. Dejansko. Samo ene so bile verjetno... Ste bile pridne vse? Smo bile pridne. Enkrat nas je zamikalo, sicer je prišel sosed iz spodaj, ni bil slab, ne, ne, pač tipo, mi smo bile, dobesedno sem bila na pol naga v kanotjeri, brez modrca, v kratkih hlačah in potrka nam na vrata nek fant in jaz sem, ok. Sem mislila, da je nek tehnik, ki bi mogel priti nek tehnik in odprem in on, čau, sem se zaklinil meni stanovanje. In ok, kaj lahko, v bistvu je živel direkt pod nami in je odpustil odprta okna in je kao, da bo pač splezal dol. V glavnem, ne vem. Pač v četrtem štuku smo bili mi on v tretjem. Startite se jaz po trudu, bona. No, v glavnem in pol pač ni mu ratalo, pol je šel po neko špago, prišel nazaj, spet to naredil in je špaga. Pač, v bistvu je dobesedno pač prišel svoje stanovanje. Ampak fora je bila v temu, da to stanovanje spodaj, pač mi nikoli njega nismo videli. In še na vratih je bil napis kao Lopo. Poročne obleke. Pač prisežem. Na vratih je bil napis ena ime neke ženske, neki Beatrice, ne vem kaj, in pol je pisalo ročne obleke in mi uno, ok, čudno. In pa smo gledali vsak dan. So ne pomagali Evropu. Ja, prisežem. Prisežem. Pač, in pa smo vsak dan gledali, če so okna spodaj odprta in niso bila razen en dan. In ko sem pogledala skozi okno, so bile tam dejansko ženske, ki so probavale poročne obleke. Sam jaz ne vem, ker on, ko je skočil dol, je takoj pobral ključ in prišel nazaj do nas. Kao, ja, sem se rešil. Pak ne vem. Koliko nismo več videli. Tako da... Okay. Kaj, to je bil Emeline Paris moment v sosed. Na hitro obnova izmenjave, kaj je bilo? Bolano, bila sem tam 8 mesecev, v bistvu prvo poletje z enimi ljudmi, drugo poletje z drugimi ljudmi, šola je bila, kar je bila, ampak le, izkušnja je super, življenje v Parizu je noro, pač drugi svet, ko tukaj ves čas je nekaj zadelati. Malo več dežja je bilo, kot sem pričakovala, ampak v redu smo preživeli, zdaj je bilo postalo že ful vroče, tako da sem se pač mogla vrniti na obalo in sem pogrešala Bili in moramo razvijati naš čikas. In fanta, mogoče to je. Ja. Predlagaš? Predlagam obvezno vsem, obvezno. Bili ne bi predlagala, je bila tudi ona na izmenjavi, ampak jaz mislim, da moraš iti. A Bili na ne pol predlagala. Leta, pač realno tam je ful kratke semestre, po 3 mesece, tako da pač ne zgubiš nič, da greš. Pa še zdaj Erasmus je dvignul štipendijo, tako da... Je to šele cene K2. Kaj si odnesla, kaj si naučila tako neki? Kaj sem se naučila? Eno tako, ki bo bilo s tabo zaradi te izmenjave. Da bo šla še. Ne, ne vem, kaj sem se naučila, da razmislim malo, kaj pametnega. V glavnem, jaz sem tudi bila na izmenjavi od septembra do januarja, februarja. Sem bila v Barceloni in jaz sem v bistvu odraščala v Španiji in tako rekoč. In sem ful pričakovala, da bo tako, kot je pri nas na jugu. Vsi prijazni, sprejemljivi, hočejo te posod sabo vzeti in tako, ampak ni bilo tako, ker sem bila bolj na severu v Barceloni. In če ti pač enkrat nisi šel ven s temi puncami, sem se družila s Špankami, te niso povabile več zraven. In je bilo ful grave, ker pa se nisem mogla pol toliko družiti z njimi. Je prišel dalje brat, sem se družila skozi z Janom, pač s njenim bratom. In nisem šla parkrat z njimi, kot da ne obstajam več. Tako da to mi je bilo malo tako. Nisem se uspela poklopiti dovolj s folkom, to sem si sama kriva, jebi ga. Ampak drugače pač mi je bilo v redu, ker sem se naučila bolj biti samostojna.
v smislu pač čisto sama sem bila odvisna od sebe in je ful drugače, kot če tle grem za vikend v Ljubljano, mislim med tednom v Ljubljano in za vikend domov, pač živim doma. Tam sem bila pa sama. Tako da to sem ful, to je edino, kar sem vesela, da sem šla, no, da sem se osamosvojila. Čakaj, kaj lahko poveš malo o tem, da si kaj si odraščala v Španiji? Moji starši so ti podelali tam in smo bili pol leta tam, pol leta tle, pol leta tam, pol leta tle in pol sem hodila pač, ker sem toliko zamujala fakt šolo. Tudi dol v šolo in sem se naučila špansko in zato pač. In še zdaj hodimo vsako poletje dol in je pač mi domače. Ampak to, kar... Lih tako na hitro, ja, iz Kestavi, mislim, mi vemo. To smo začeli, kot da vsi vemo, kdo ste Keste. Če se ne sliši, ja, smo iz Obale. Obalčlanimo na kaj ti? Obalčlanke. Tako. Obalčlanke. Si dobila zdaj to tvojo lekcijo, si se spomnila? Ne vem, okay, lahko rečem samo to, koliko pomembno, ko sem opazila, koliko pomembno je, da si prilagodljiv in odprt do drugih ljudi in drugih kultur. Je bila ena, ki je nisem mogla prebaviti. Ona je pač prišla v Francijo, ne, iz Norveške, in pač je mislila, da bo pač v Franciji pač isto kot na Norveškem, da bo vse potekalo isto, da ona bo lahko pač delala tako, kot dela tam, da bo vse tako... Ona je veš, da zgovorila, efficient, tle niso efficient. V glavnem pač, v Franciji pač to je vse počasno. Tam niso efficient. Niso efficient, približno. In njo je to, pač nje je to uničilo vse te tri mese. Ona je bila cel dan zagrenjena, da kako oni nič ne javijo, kako birokracija katastrofa, kako uno ne uspe dobiti, kako se in oben ne javi. No, stop je težila, ni se niti eno sekundo mogla sprostiti, tudi tipo skupinska dela. To bo po moje, ali pa pač ne bo. My way or the highway. V glavnem, ja, pač moreš biti prilagodljiv, ko greš po svetu in moreš se pač, v redu si tam neki časa in pač rečeš, lej, navado se bom na ta njihov drugi lifestyle življenja, ne morem pač pričakovati, da bo isto vse kot doma. V glavnem, to je zdaj, kar sem se spomnila. Če spomnim še kaj. Jurček, pa ti? Jaz sem jaz na izmenjavo na Finsko, pa nisem šel. Kaj nisi bil ti nekje na izmenjavi, ali ne? Ma jaz sem bil na nekih kratkih, tako enih dveh. Sem bil tudi v Barceloni, sem bil... Kaj sem še bil? Vsi so fulno dušeni na to Barcelono, pač... Ne vem. Jaz sem bil en teden punen na terorističnem napadu na La Rambli. Izdarija, ja. Sem rekel, toro, grem zdaj sigurno, ne bo zdaj še enkrat. Veš, ko so v Franciji pač živšni, pa čim neki tako v metroju, neki malo glasneji. Nema, je creepy, je creepy, je creepy, je creepy. Veš, kaj se je meni zgodilo v Parizu, ko sem bil? Ne, v Londonu, na podzemni. Smo tako, smo hodili spodaj in smo šli po stopnicah in čeva neka grupa ljudi teče in kričat, kao, aaaaj. Pač ono, kot da je nekdo strelja, razumeš, fora, pač so samo zajebavili se, pač... Folk je prizadet. In meni te meni so recimo tako, zadnje čas, mislim, meni lift ni tako, ko bi rekel, veš, to vse, ki je neki tesno, mi je malo neprijetno. Ma nimam te neke problemov, recimo, z dvigali, ampak to dvigalo od fucking Grimaniče, ko grem k njemu, pizda, res je lepo fucking dvigalo. Fuck, kvadratno je tako mičko, ne razumeš, jaz se počutim tam, ono, da se ono... Kaj okroglo dvigalo, pizda, i... Ono, ne, je tako nevarno se še, počutim, nevarno se počutim ono dvigalo. Fucking, ne, fucking lušno je, tako rdeče rumenkasto, veliko gledalo, srebrne gumbke, fucking lepo je. Veš, kako je majhno gledalo. Ta jure je... Ja, pa ono... če lega, kako je velik, valjda mu je majhno uno in tebi ne. Pa če veš, ko je veliko to dvigalo, tako kot 4 te mize, pizda. Pa ja, kot ti, ki imaš 2 metra, Rimanič je majhen in pač mu ni tesno not. No, šest ljudi gre, no. Ne vem, okej, sem se vozil v ful dvigalih in to dvigalo mi je najmanj prijatno, ker oni vaš blok je ful visok. In tam 600 na stropi, veš, koliko to padeš dol, če padeš dol. Vam pokazal pol sliko od dvigala, tako normalno dvigalo. Kaj miš, da če skočiš, ko padeš dol, miš, da ne umreš? Veš, če tik preden se zabija dol. Nočem probat. Jure, ti zakaj si hvaležen za kjeri dogodek v življenju? Joj, za vsakega. Jaz sem hvaležen za vsak dan in vsako jutro. Hvaležen. Slovenščina matura štiri. Ne, res. Hvaležen, da sem zdrav in da... Da pač lahko zajemam tukaj življenje s polno sapo in da lahko okay, hodim in dikam. Ok, dejim, naslednje vprašanje. Dobro, kaj vi niste, ste bili kdaj bolani, tipa? Jaz pur redko, realno. Ampak jaz bolani je zaprav, bolani je zaprav. To je ono, ni danes sem nekaj prebral, da, dobro, to sem imel neko izkušnjo, to jaz, ampak čim si bolan, nisi nikoli več žalosten, ko ozdraviš, če ozdraviš, ker pač ceniš samo, da si fucking živ. Pač, razumem? Ja, da imaš neko res hudo, ja. Ja. Pač začneš ceniti neke stvari, ki... Prej ne. Ja. Glavno, kot je rekla, bili naslednje vprašanje. Tilen Vidič, največji cilj, ki ste si ga dali v življenju. Pozdrav iz Gorice. Biti spit za avto.
Ne more, cilj je že šel mimo ta, zdaj imaš novega. Ja, zdaj moraš nove cilje. Kaj imaš zdaj bilo? Kupit nov avto. Ne, izpit za motor. Ne, ne smem. Sam jaz bi šla narediti zdaj, ki daje to za kao 6 ur in imaš 125. Okay. Ja, sa... če imaš izpit za ja. Avto, greš narediti 6 dodatnih ur, ne rabiš ne izpitane nič in imaš izpit za 125. Ovoj. Ne, cilj, kaj je? Kaj je zdaj naš cilj naslednji? Naš stvar, ki je moramo začeti delati. Ja, da v bistvu začnemo še kaj pod našim imenom. Pač podcast. Je... Pod kjerim ja, delati naprej? Pod Chikas, brendom. Imamo nekaj v zamislih, ampak bo trajala še nekaj. Kaj pa? Kaj pa? Ena ekskluziva, kaj pa? Ne, ne. Povemo. Pa ni. Ne, bi rade nekaj, no, začeli nekaj se pogovarjava. Cilj je tudi, da podcast malo več bo aktivno. Zdaj bomo dobili več podcasta, zato ker sva skupaj. Ja. Če ne bomo članom ukradli studio in bomo tukaj snemale. Lahko, evo, lahko še nikaj povabimo na, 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 za memberje. Za memberje. Ja. Vi naredila en podcast za memberje pri nas. Ja. Lahko, lahko furaste vi naše memberje. Jaz, ta, jaz ciljem zdaj ta kratkoročni do 2027 ta milijon evrov. Ok. Jebi ga. Ja. Veš kaj, cilj je. Cilj ne? Je. Zdaj, če bo dosežen ali ne, drugo vprašanje. 2027? Ja. Ma to prišlo, član moj. Ah, to je to, to še prišlo, tudi. To prišlo. Ja, mi da hočeva tudi, no najin cilj je, da začneva res monetizirati se to, kar delava. Ker mi dve bi rade delale več kontenta, ampak mi dve rade delava kontent na dopustih. Pak te dopusti niso za ston. Mogoče bi smogli spozorirati kakšne travel agencies. Ja, sej to moramo, samo moreva si ustvariti kakšen dober portfolio. Ne, več, lahko... like, več na Instagramu followerju bi rabila. Ja. Ne vem, tukaj njih pol milijona, milijon. Aha, ok. Weezy. Ja, ni Weezy, ne. Ja, bi malo lepše slike. Pač. Ni Weezy, ni Weezy, ampak da bi imela milijon followerju, bi lahko lahko potovali za ston. Ja, ja, ma ne, ma tudi po mojem manj. Tudi manj. Ali pa YouTube vloge, pač. Ja, samo sedaj smo začele. Moramo, nek vlogic dali gor, ja? Ja, zdaj imamo še part 1 iz Pariza, zdaj part 2 prihaja, ne vem, enkrat je že urejen in hočemo tudi vlogati po leti. Kdo pa edita? Alen. Ja. Se nam je javil en v, v komentarje in je napisal, da če nam lahko pomaga. In je ful dobro uredil. Ja. Kaj dobi kakšen bombonček ali nič? Nismo se še čuli z njim, ampak mislim, tako pač smo samo preko sporočil, zdaj se moramo malo dogovoriti za naprej, tako da bo dobil bombonček. Okej. Okay. Intermezzo, mi tudi iščemo editorja za podcaste, ki jaz pa zdaj preč vsega za delat, tako da če je kdo, ki bi rad editav in bil član ekipe članov, javite se na Instagram. Tako je, tako je. Ja, ne, ful je zoprno. Proti plačilo. Moj ta laptop, če jaz dan še vse te videe gor, ki hočemo urediti, pač eksplodira po mojem. Zato pol smo rekli, ja, da uredi. Ampak mi našemu editorju plačamo za razliko od njih, tako da. Ne, sej smo se, zdaj to nam je zaston v redu res, ampak smo se zmenili za naprej. Ja. Koliko pa boste plačali? Ne vem, moramo se zmeniti do konca, ampak smo aha, vemo, vsake, da bo nekaj, ja, ja, valjda. Tako da, dobro, jaz pa sem že rekel itak zdaj v vseh intervjujih, 2029, Oskar, pade Oskar. Ja? Za prvo komedijo in prvi slovenski vzmag Oskarja, pasite se vsi. Ok, ok. Jurček. Komaj čakam. Boš Forbes 30 under 30? Upam, da jo. Upam, da bomo, upam, da bomo. Fak, še 9 leta, samo še 3 pis, da. Zakaj ženska pač je pol manj vredna oziroma fanti jo bolj tako gleda, če je bila prej z več fanti, pač. Če ima visok body count? En ful tak je ono, veš ono, ki to reče, ne, pač, hajdi, vredi. Pač, če en ključ, odprej več ključavnice, dober ključ. Če več ključ, odprej na ključavnico, ni dobra ključavnica. Pač, kaj vi misliste, ajde, strani punce? Pač, ja, kao fanti rečejo, ja, zato ker vi punce lahko greste s kjerim koli hoče, mi pa se moremo potruditi. Ma ni res. Ma ja, je res. Je res. Ne. Veš, zakaj ne res? Imaš kakšnega kolega, imaš kakšnega kolega. In mu rečeš, mu pokažeš Joške in kaj, in mu rečeš po seksem in kaj, mu rekel, ne, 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 danes pa ne. Upam, iz spoštovanja. Zda najdi mi ga tega, heroja. Ja, ok, se imaš pravo. Ampak v redu, niso vse punce take, da bi kar tako, po mojem. Ne, se niso vse. Tudi ni nič narobe, če si taka punca, ja. Samo pač... Tle debata zdaj, kaj, zakaj je eno, zakaj ni drugo. Ja, ampak zakaj pa, ja, in kaj vi ste pa fuljaki, ker dobite toliko punca. Ja, ne, to smo že mi enkrat rekli, pač, vi daste, mi dobimo. Ko vi daste, mi samo rečemo hvala. Mi ni da dajamo. Ja, ampak zakaj se ne šparaš za ta pravo?
Zato, ker, ker so obnovljivi, so obnovljivi viri. Do poroke na roke. No in kaj, ja, ne, ne, no ne. In kaj vi da mislite zdaj? Kaj vi mislite zdaj? Ne vem, prav si povedal, ko si rekel, pač, da enemu fantu pokažeš Joške, kaj bo rekel, ne, danes ne, pač je prav, ja. Se je res. Ma tukaj, v bistvu, na koncu dneva je, ker ste vi pokvarjeni. Punca, ki bi nek tim prišel do nje, si sle kuhlače, ja. Ne bo rekla, ko. Pač ne bo uno rekla, ja, zdaj pa ja, ne. Pač bo zbežala stran. A tip ne bo zbežal stran, če mu ženska pokaže Joške. Odvisno katera. Ja, ja. Zdaj tle spet debata, koliko je atraktiv ta punca in ta tip. Lej, če si pokrije faco, ko pokaže Joške. Ampak tudi, če so Joške lepe ali če niso lepe. Vse Joške so lepe. Matej, body shaming. Tudi od 90-letnice. Torej, Joške ali rit, vidva? Kaj imate raje pri punci? Rit. Si se. Veš, zakaj rit? Ker rit se da popraviti. Pa zato moram... Joške se da popraviti. Ne, rit lahko z lastnim trudom, lahko, če je volja, se da narediti, ne biš nič plačevati. Ja, ma zato boljše Joške, ker dobiš, ker dobiš, rit pa lahko se... Ne, ker pokaže trud. Joške lahko daš delati. Ja, ma pokaže trud. Ni lepše videti neko punco, ki ima rit, ja. Kot da ima samo Joške. Ja. A mislim, rajši ima vse. pa ni lušno faco. To je teorija, to je, ali imaš oboje, ali imaš Joške in rit in je grda, ali ima samo rit, ali ima samo Joške, če ima pa lepo faco, pa nima rit. Pa če imaš lepo faco in lepe Joške, zakaj pa šuno rit ne bi naredila konc koncev? Pravim, za rit lahko reš v fitness in jo malo... Ja, veš kaj, zakaj pa ti si pa six pack, ko ne narediš? Se hodi. Se trudim. Ja. Ja se tudi trudim. Ja se trudi. Kaj, rit? Ja, telovativa. Ampak zaradi bivše sem začel ceniti manjše sise. Res. Zdaj sem oboževalec vseh velikosti, moram reči. Tako, wow, si bil razsvetljen. Tudi tvoja ja. Lekcija. Ja, tudi ja. V njih, ki ne obstajajo. Vse so zdaj prijateljce moje, tako da. Glej. Pač. Pa, mislim, in, to sem vedno žudiral. Kaj pa je vprašanje, mi prašaš tipi, o, si salorit. Kaj vas prašaš tipo... Ja. Obraza ali... Si lulek ali rit ali kaj pač... Ne, dead body ali pa fitness body, ne? Ne, bo da slišimo. Okay. Meni je všeč nekaj vmes. Pač, ker veš, tej preveč fitnesseri so preveč obsedeni sami sabo in ne rabim nekoga, ki pač... Mora biti obseden z mano. Mano, ja, tako je. In pač, ja, kaj me malo trebuščka. Sam dok pač nisi uno zapuščen, ma sej pač tudi zase, pač probam ne biti zapuščena, zato pač pričakujem, da tudi partner, ne? Ja, da ne bo pač njemu uno, jaz bom, ti pa body fit, pač ja, ne. Ja, ja. Tako, nek kompromis za oba dva. Diplomatko si kaj, moraš med sebe bolj rad ali partnerja? Partnerja, ne skrivam. Ne, partner mora, fant mora imet punco, ne, raje kot vedno punca. Raje kot sebe? Ja, fant mora imet punco bolj raši kot punca fanta. Ne, pa tle vprašanje drugo vprašanje. Vem, ja. Kaj pa si mislite? Čak ti nekaj, lahko okay. Odgovorite sebe, na eno vprašanje. Sebe. No, tako. Ja. Zakaj bi, če imaš nekoga bolj rad kot sebe, pomeni, da bi sebi škodoval zaradi nekoga drugega? Ja. Ali je to dobro? Mislim, da ni. Ne, pač najprej moraš itak imeti rad sebe, da pol imaš lahko rad druge. Tamo ne biš obseden s sabo, pa mislim. Ja. Amen. Kaj pa meni biti obseden s sabo? Da, pač, da se vse vrti okoli tebe, veš, da pač, naprimer, se pogovarjaš z nekom in vse obrneš okoli sebe, da pač... Joj, ne, hajde, ki tako jaz govorim. Se ne. Ne, kaj sem vas hodila vprašati? To sem hodila še vprašati. Kaj si mislite, če vaša punca objavlja tipo slike v kopalkah ali pa kaj takega na Instagram? Ma v kopalkah, ajde. Okay. Zakaj pa ne? Što on greš? Okay. In kaj OnlyFans, če bi imela? Ne, ker sem jaz njen ampak edini fan. Ampak bi gledal OnlyFans od kjere druge, ki ti je dobra? Ne. Meni je rekel fan, da je ne. Lahko odprem OnlyFans, njude. Če on snema. Kaj? Da lahko odprem OnlyFans, če on snema in slika, mi je rekel. To je fan? Ja. A to se samo heca po mojem. To se heca 100%. In da će on služiti, da bi pol. Ja, ja, bi ga videl, ja, bi ga videl na koncu, ja. Samo ne, se mi zdi, da ta OnlyFans smo gledali, kdaj ikaš na YouTube videe in pač je pač prav ful dela to. Pride njegov friend. Ja, gor, pač ni to, samo se slikne. Da, dobro, punco, mama. Ja. Tam se moraš prav pogovarjati s tem ljudmi, ma kje. Po mojem je ful dela. Ja, ja, čeprav lahko zaslužiš tim. Ma, nikoli ne štek. Zakaj plačat? Zakaj... Maš Pornhub in vse te džabe. In ja, ma neče hočeš neko specifično videti. Ja, kakšni hočejo, kakšne te slavne, ki so recimo Daisy Kitsch, ne vem, če veste, ena pač ful ljušna punca. Ona, ki ima ono piči S. Ja, pač recimo, če hočeš njo videti v takih stvarih, ki je slavna in ljušna. In ojoj, Reddit. Ona ima verified rit. Čekaj, ja sem videla, ja, kao da ima pravo rit.
Ja, ne vem. Kako pa pač oni to zaščitijo, da nič ne pride ven? Ne, fora je v temu, da... To je lahko sua tiste, ki dajo ven. Vse, Denise Dame je suala. Suala. Tih, kaj nismo se včeraj njej pogovarjali? Kje pa je? Kaj se, na knjigu kakšen šovo, verjetno, ali kaj? Bem, v glavnem... Vi bi plačali za nekaj od tipov? Ko, kaj ne. Only fans, da je kakšen food tip. Sej, po mojih dobijo brez, da rabijo... Ne, ma ki mene tako ja. Tako, ki mene pritegnejo. Sem je... Okay, ja, prav. Ne, ma, pač jaz sem dobila že v DM na Instagramu dikpike. In ja, pač tudi prav... v čika smo dobile. In ja, kaj? Sem tako random ali jo saj dober dan in pol. Ne, ne, ker sem slika. No. Zakaj, zakaj jaz, res, nisem, jaz nisem poslal nikoli v življenju še dikpika, recimo, ampak me samo zanima, kaj... Ček, nisi dovolj, nisi poslal, nisi. Nisem, oboje. Nisem, ne razumem, kaj, kaj bi rad s tem dosegu. Pač, kaj ja. Dejansko kakšna ženska reče, fuck, kakšen dober kurac, gremo fukat. Ne vem, jaz ne. Kaj to res reče kakšna, zdaj ne zanima, če se mi javi, prosim, ena, ki to reče. Samo da vem, če se to res zgodi. Povej tvoj Instagram, da se ti javi v DM se, ne, ne javno. Ne, sam, tako me res me zanima, ker... Mi tudi jaz ne zagam te poteze. Ja. Ne, pač ni, ne, ne dobiš nic to potezo, kaj če mu pač zgubiš vse, kar si imel mogoče. To je Štefan, ti nekaj te pošilja tlulekov. In še svoj penis daš javno. Izpostaviš ga. Ja. In tako pa se ti pač vse prijateljce smejejo zraven. Pač veš, mogoče ena se smeje, veš, štiri se smeje, ena pa... ja, ja. Da ti je to poznal. Ja. A vidiš, to pol taktično, to pošilja. Lahko je res tako, kolegicam, pizda, ja. Da se smejo. Samo ki ne pošiljajo kolegicam, po mojem, ali neki. Mislim, kot sem jaz rekel, vam ne... Ne, pač jaz, ko sem to dobila tako, kar neki random sem skrinila in poslala WTF, kaj jaz dobivam. Ja, pač, je bilo vsaj kaj zavidati? Pač ni bilo niti človek, s katerim sem se pogovarjala ali pa karkoli. Pa samo tako, uno, v requestih, pa samo slika odpreš in... Po reki v requestih lahko enkrat na dan pogledaš še enkrat in še enkrat in še enkrat. Ja. Tako da smo pač lahko milijonkrat, če bi hotele pogledala. Ja, jaz sem rekla, bili ov, nekdo nam je poslal in je šla še ona pač lahko pogledati in odpred. Ja. Torej, veš, kaj ste pogledali te dik pike. Ja. Torej... Pridejo do cilja. Torej... Samo pač, ki, ko smo mi to odprli, je bilo ono, pač ni, da smo pač prvič gledali, ono, veš, opazovali. Je bilo samo, joj, bi nekaj smo nam to poslali. To je ono, veš, nekaj, ono, kot da zmesti z ščurka, ampak moraš pogledati, če je mrtv, ne, vsak slučaj. Je bil že kašen vsaj, da rečeš, ok, ima ba dick pic, ampak lušen lulek. Ne vem, če... Ker smo samo en dick pic dobili do zdaj. Ok, vsi fantje... Ne, ma pač kjer jaz dejansko ni, da se ustavim in, začnem, in gledam, sem samo ono, what the fuck. Okay. Pa vi ste že poslali kašne lulica, pike? Ne, jaz ne pošljam. Sisa, pike. Ha, Bili, ni zanikala. Ja, dobro, zveza nadaljavo. Bili, smo rekli sise, ne pač. Zveza nadaljavo. Ne, ma prav cele nage slike ne bi poslala. Pa nisem to rekla. Ja, ja, ne, ampak tako pač neki... Ja, dobro, to tipom. Ja, ja. Ja, fantu, ja, ja, fantu. In kaj pa recimo tako, ne, to je še ena taka zanimljiva tema. Kaj recimo, zakaj morajo imeti ženske kopalke gor, mislim, zakaj ne bi mogli hoditi brez, zgoraj brez, recimo, na plaži? Ja, opora, ne, ne vem, pač... Da, to dejansko ni dala opore v njih modrci. Ne, res ne. Jaz podpiram to. Jaz tudi. Pa se fora je kao samo, da so bradavičke pokrite in to to. In kaj, mi pa imamo lahko zuna, jeva, te pa res ne razumem. Pač ne vem, to je tako ja, sosajeti ampak vaše, in... vaše bradavičke niso sexualized, naše pa so. Ma, zakaj? Ne punce jih sexualizajo, lepo prosim. Kaj? Ne punce jih. Ja, ampak ti ne boš šel na plavo in, plažo in rekel, fuck, kje hude joške ima ta tip, pač. In pol si zamišlja, ok, in pol pač tam jo hotel posiliti na plaži. Ne ve. Pač meni naprimer je neprijetno. Ma to, ker je tako ustvarjeno odvedno, da pač imate modrce in pač mi je neprijetno biti brez. Jaz sem itak ploščata brez modrca, tako da je vse. Ampak meni je ful strah se kopati nago. Meni je pa najboljši feeling na svetu, evo. Ja. Raz. Raz. Kruna, čeprav mi je malo bala, da ne bi kakšna riba me ugrizen, ali kaj, stari, pač prisežem, prisežem. Njum. Ono, smiš, da zameša, ali neki, ono, ali kaj? Ne vem, no. Kaj, tvojega malega črvita. Ja. Napridano, neka tuna, stari. Tle v slovenski obali. Se tuna, kaj mi že tu ni šla? Tuna in ti ga pajsne v 2 metrih vode. Ok, ne bi rada, da se to zgodi. Ok, dobro. Čikas, bi še kaj povedale, kaj dodale. Pejte prečekirati naš YouTube, ker imamo 3 vloge zdaj objavljene, na zadnje, Paris 1 in 2 še pride.
In naš podcast, ker bomo zdaj začele spet redno objavljati. Tako. In ko se gleče vaš podcast? Chikas. In je Chikas. Na Apple in na Spotifyju in zdaj bomo začeli tudi goste vabiti. Imate pa tudi link v bio tu na Instagramu, ki se gleče Chikas in Meksiko. Se vidimo na TikToku. Jurček, škaj daš za konec? Like, share, subscribe, zvonček, komentarji, vse, da zraste mo. Hvala. Lep dan še naprej. Hvala.